slovenska družba ne bi bila zmožna teh ljudi sprejeti, brez da bi nas nekako spremenilo, pa da bi mi... Zakaj bi pa mi njih preminjali? Zakaj bi mi, mi njih preminjali? Slovenci nismo kamer bežali, ne boj tam, kad so. Zakaj bo oni kli? To se pravi, prav, da smo mi toliko žleh, če jih ne sprejmemo. Nas to so kot domoljube teklele odmere z nacisti, fašisti, ksenofobisti. Recimo, une pa za Angole Varuhe, kad so na Prešernem trgu. Oni so mogoče toliko naivni ali pa toliko pokvarjeni. Ni problem, recimo, da bi pomaga, da Evropa, pa tist, ki je zakupil v tistih državah, pomagal v žarišču. Ni problem. Da se pa naredi takšna invazija mladih, vojaško sposobnih ljudi v Evropi, to je pa nedopustno. Lejte, vsi v Evropi ne moremo živeti. Lejte, cela Afrika, cela Azija, vse se ne more v Evropi vse. Zdaj, če to naredimo... Je pa to čista islamizacija Evrope. Invazija na Evropo. Invazija na Evropo. In tlele bo, Evropa bo propadla, v roku 5 let bo to propadlo. Enostavno je to en načrt, ker če pride 3-5 tavžent ljudi na mejo. Policija ne more Policijo jih ne more obladati. Morajo vojska pomagati. Ej ti! Kuta, porta! Ej! Samečkan, dajmo, gremo na realnost. Prokedi! Ne, če se bo začel, prej se bo začel, sedite med njimi sami revčki pa ubogi, ki prosijo tam pa, ki bi radi samo boljše živeli. Med njimi je ogromno teroristov, pa Bog ve kakšnih še vmes. Tako, nemaj bombo vred skrito, ja. Bo vse razpukali pa v zrak fuknali, ne? Ja, pizdu matere, sami ja. Teroristi. Ne me tok fucking predsotko, le, jaz sem tudi proti, da se zgonijo pa 200 milijonov čefurjo pa ciganov naredijo s polanimi vzorci vzgoje, pa polno kriminala, pa ki vse službe pobere za 2 pofukana evra, ampak model jebi ga tako je, razumeš? Predvsej samostojno sem se odločil za protest, da pokažem, da niso vsi, ki mislijo drugače, da niso vsi, ki so proti ilegalnim prebežnikom, kar avtomatsko ksenofobi in skrajni desničarji. Gospod Ovan je provokator, ne jemljite ga resno. Daj, komunajzer! Gospod Ovan je provokator, ne jemljite ga resno. A to je gospod Ovan. Gospod Jože. Provokator! Vsaka država ima zase pač postavljena neka merila, ne? In tudi smo se malo zaleteli s temi mnenji, vsak ima nasprotno mnenje, ni neke sredinske poti večinoma, ne? Orban! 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 Če se boriš proti islamizaciji svoje države, se boriš tudi proti širši pojmje islamizacija Evrope, torej, ne? To je želja oziroma načrt, ne vem koga, da islamizira Evropo in uniči Evropejce. Mladi, sposobni, mladi fantje ne grejo se boriti za svojo državo. I think you're pretty and I like you a lot.